Ciao, dobrodošli nazaj, kako ste? Ok, na Instagramu smo glasovali, o čem bom govorila ta teden. Sem malo da pozabila to screenshotati, ampak obljubam, da ste izglasovali serijske morilce vseh časov, najhujše ever, whatever. Ker bo ta video zaradi svoje narave verjeten zelo dolg in natrpan z informacije, gremo čim prej na video. PS, o serijskih morilcih v Sloveniji sem že govorila, tako da bo spodaj tudi link na video. Prvi primer, The Kobe Cannibal, ta model. Zanimivost pri tem modelu je, da je žal ali kakorkoli bi že rekel, človek je prost, je na prostosti, ni v zaporu. In ja, je serijski morilec. Se ne samo to, on je celebrity, on je slaven, on je v Tokiju slaven. Njegovo zgodbo, kako so ga ujeli, bi še najboljše opisal en taksist, ki je vozil po Parizu in takrat se je tudi ta Kobe Cannibal nahajal v Parizu. S seboj je imel dva ogromna kovčka in takrat se je usedel k temu taksistu in ga je prosil, da ga pele v ta park. Ta taksist ni vedel, da okrog voz serijskega morilca, valjda ga je tam odložil in pač po nekem času so te kovčke tam v parku odprli in noter našli eno truplo, razkosano v dva dela, v dveh kovčkih. Ne samo to, temu truplu je tudi manjkal precej delov telesa in kasneje, ko je on to priznal, je povedal, da ja, da je pač si privoščil dele telesa, ki jih je pojedel. V tem videu bojo definitivno kakšne neprijetne slike, tako da če ste občutljivi na to ne gledati in ne komentirati, to ni v redu. Pač ne gledati. Jaz sledil, zaradi tok loopholov v sistemu in v Parizu, kjer je to študentko razsekal, njena cimra je bila potem označena za mentalno nestabilno in ni mogla pričati proti njemu, potem je prišel nazaj v Tokijo, kjer je bil spet tako izpuščen zaradi loopholov v sistemu. Čeprav je ta model priznal vse, priznal je, da je ubil zato, da bi lahko jedel njen meso. Postal je celebrity, dejansko je bil in v filmih in ratel je pisatelj, napisal je ne vem koliko knjig o svojih fantazijah o kanibalstvu. Dejansko je Mick Jagger od The Rolling Stonesov napisal o njem pesem Too Much Blood. Drug primer je model Pedro Alonso Lopez. Takoj na začetku moram povedati, gre za človeka, ki je ubil na stotine ljudi, natančneje okrog 400, niso vsi potrjeni, ampak je nekako precej jasno. Ta model je na prostosti. Je od leta 2002 pogrešen, ne znajo ga locirati, ne vejo, ki je, tako da je na prostosti. Sicer je na svetu od leta 1948, tako da je že približno star, ampak še vsem, serijski morilec, zunaj nekje. On je pobijal in posiljeval predvsem v Kolumbiji, Peruju in Ekvadorju. Človek je dobil kot pošast Ando, Monster of the Ants. Šele potem, ko je policiste pelal na kraj, kjer je odlagal, kjer je imel to odlagališče trupel, kjer je bilo takrat na tem mestu samo 53 trupel, predvsem mladih deklet. In ja, če bi bile vse te žrtve potrjene, da so dejansko izpod njegove roke, bi bil, mislim, da največji serijski morilec vseh časov, zdaj pa še nekdo pred njemu. Tretjič, za tega sta me milijonkrat prosili, mislim, ne točno za tega, ampak vsi mi govorite, govoril killer klavnik, tle imate killer klavne in sicer John Wayne Gacy Younger. Zdaj pa spet ena drastična zgodbica okrog policije. On je bil leta 1968 obsojen, da je spolno nadlegoval dva mlada dečka. Zaradi vzornega vedenja je bil spuščen pa 18 mesecih, čeprav je bil obsojen na 10 let zapora. Prišel ven so ga vsi nazaj zlobili. Bil je res zgleden državljan, zgleden prebivalec tiste vasi oziroma okolice, vsi sosedje so ga imeli radi, vse je bilo super. Bil je spet kloven in spet je nastopal non-stop po dogodkih za otroke, jasno. In v tem času je ta naš dober, prijazen, zabaven kloven ubil in mučil 33 ljudi. Njegove žrtve so bili predvsem moški, tako kot že prej, predvsem kakšni štoparji ali pa moške prostitutke ali pa otroci na zabavah in drugi. Ko so ga končno našli in zaprli, so najdeli v njegovi kleti in njegovem dvorišču pač ogromno ostankov trupa, logosti in tako naprej, tako da je bilo vse to potrjeno. Tega pa več za razliko od prvih med nami, zaradi tega, ker je bil leta 94 usmrčen. Četrtič, Jeffrey Dahmer, model, ki je najhujših serijskih morilcev v celi zgodovini Amerike. V roku 13 let je on uspel ubiti kar 17 mladih moških in fantov, dejansko mu je veliko teh ljudi ušlo vmes, ampak njega niso našli vse čist do konca, ko so šele najdel eno njegovo žrtvo na avtocesti, ki jih je potem pripeljala nazaj do njega. Zdaj, kaj vse je on počel s svojim žrtvami, težko analizirati, ker je bilo toliko stvari od občevanja z njimi šele po njihovi smrti, do mučenja, do rezanja udov spolnih in vseh ostalih, do posiljevanja, jasno. Ki je želel stvar tega svojega sužnja in naprimer tega se loteval na ta način, da je žrtvam, ki so bile še žive, vrtal v glavo lukno, da bi jim lahko prišel do možganov in jih spremenil tako, da se podlegal njemu.
Skratka, njegovo stanovanje je na prvi pogled izgledalo res idilično, pač res lepa hiša, ampak živon, ki prihaja iz te hiše, je bil sicer grozen in so to drugi tudi ugotovili, ampak on se je zagovarjal na tak način, da je rekel, da mu je pomrl cel tank, cel akvarij morskih tropskih rib. Še zadnji je pa Ed Gein, on je sicer bolj slaven kot kaj drugega in je ubil samo dva človeka, se pravi, kako me kategoriziramo kot serijskega morilca, ampak so njegova dva umora sta tok slavna, da sta navdahnila v bistvu grozljivko teksaški pokoš z motorko in sicer tistega modela Leatherface, film Psycho, ki je ameriška klasika od grozljivk, pa še Cannibala Lectorja. Eddie je živel skupaj z mamo in pa bratom, katerega je tudi domnevno ubil, ampak mu tega policija potem ni mogla dokazati. Glede mame se je zapletel tako, da je jasno enkrat umrla in ko je umrla, se je on tolažil na ta način, da je izkopaval trupla žensk na pokopališču, starejših žensk ne bi zgledale tako kot ona in je iz tega delal razne kostume, kož, telesa. Zdaj, umoril ne bi dve ženski, ampak policija, ki je prišla v njegovem stanovanju, najdla res grozljive suvenirje in sicer stvari narejene iz delov človeške kože in telesa in sicer, naprimer, pa ste zdaj ne gleda čisto občutljivi, naprimer lobanjo oziroma posodico iz lobanje človeške, potem pas dejansko iz človeških bradavic, čeprav mi ni jasen, kako je lahko samo po dveh obojih naredil ta pas, in pa pohištvo in tako naprej, ne bom šla v detajle. Aretiran je bil potem leta 1957, preostanek življenja je bil v umo bolnici kot nestabilen, umrl pa potem naravne smrti v zaporu. Glavno ja, to je to za danes. Upam, da vam je bil video všeč oziroma, da ste se kaj novega naučili. Za naslednje glasovanje me dodajte na Instagramu, tam namreč glasujemo, kater video bo nasleden. Ok, to je to za danes. Zdaj stale avtor snemam že v 15, ne vem, kaj mi je danes. V glavnem, radi bote, no vidite za to. Radi se imajte, uživajte počitnice, če jih imate, ali pa dopuste, ali pa karkoli že, sonce, skratka, pejte na morje. Se vidimo sledeč, aj čau, mua.